Predstavimo vozilo Porsche 911 Carrera, letnik izdelave 2019, z 18.000 preloženimi kilometri. Zadnji spuščni lanec, brez znaka korozije. Prema zadaj nepoškodovana, zadaj levo. Vzmetenje, manšeta, vse v odličnem stanju, enako na desni. Vzmetenje, manšeta, vse odlično ohranjeno. Zaščita pod motorjem, nepoškodovana. Zaščita podvozja na sredini in na sprednji strani je brez poškodb. Spredje levo, roka, vzmetenje, vse odlično ohranjeno, enako na levi strani, roka, vzmetenje, vse v odličnem stanju. Odbijač spredaj je odlično ohranjen, nepoškodovan. Platišče spredje levo je nepoškodovano, pnevmatika letnik 2019 z 5,9 mm profila. Prag na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano, pnevmatika letnik 2019 z 4,6 mm profila. Odbijač zadaj, brez poškodb in brez prask, vse v odličnem stanju. Platišče zadaj desno, nepoškodovano. Pnevmatika letnik 2019 z 4,3 mm profila. Prag na desni, ima nekaj manjših praskic na zadnjem delu, nič hujšega. Platišče spredaj desno je nepoškodovano, pnevmatika letnik 2019 z 6 mm profila.